Tomaš, evo, nahajamo se tukaj v ciljni areni, pod Koreško strmino, tudi v Podkorenu, blizu Stranske gore. Strnite vtis v stavk, več besedni stavk, petimi stavki, bo tukaj poveste, kakšne so vtisi z vaše vitranske strmine pri 50. jubilejnem pohodu Vitranc. Res moram reči, da so se delavci res zelo potrudili. Mislim, da se lahko tekma primerja tudi celo boljše od Vengna Kizba in teh tekem, ker bo imeli vse enake pogoje, varnost je na prvem mestu, tako da tudi če se kdo polom, bo koji ugolenc, smo tako zriktali, tako da lej, res, kaj pa dole, fajnta. Čakajte, vaše je zelo nekaj zanima, varnost je na prvem mestu, pa vi že razmišljate, da se bo nekdo po vama, da ga sem pojavljal v bolnicu. Kaj razmišljate glede tega sploh? Ja, glede na to, kaj so pokazali naši fanti, mislim, da ni delo se tega, da samo takole narediš, pa bo mi kar gor za žrtko griž bolijo, ne. Vladic je tudi bolj vzad poja letos. Zdaj skube pa za pohvaliti. Oni skube pa zmarki sta pa naredila velik korak naprej. No, zdaj smo lih pri slovenski tekmovalci. Zanima me leta 99. So tako jaz, ko svoja malinka se znovala s tem in veš Karino. Me zanima, kaj misli pa njemu je? Možen on narediti kakšen rezultat tukaj? Ja, mislim, da bi mogel Timi res že zadnji trenutek, da Timi pride in se pokaže vse v svoji veličini, kajti če ne bo drugo leto nastopil v A skupini, potem ne vidi več prihodnosti za njega. Res. Ok, Tomaš, zdaj če ste še enkrat pozleva, gleda proti Storinu, da neci vidimo, da delajo, ambročajo, kaj mislim? Je proga res izvrstno pripravljena? Ja, mislim, da še take proge do zdaj na pokalu Vitran tudi drugod po širnem svetu ni bilo. Pričakujemo pa tudi veliko gledalcev, preko 10 000. To je bilo zelo, zelo lep obisk za 50. jubilejni pokal Vitranc. Pa še nekaj me zanima. Tomaš, ko smo zelo resen bili dan skozi, zelo zanima. Se vam je zgodila kakšna taka prigoda te ljudi, ki ste pripravili pokal? Ja, kot sem omenil, prej ko smo zapeli himno, ja. Ta hima je nastala čisto tako, min grede, by the way, ne. Smo se s kolegi skup zbrali, pa ne, prije iz srca ven, ker tukaj je vzdušje res tisto domače. Ko znaš, kaj pa klobaša, domače vzdušje. Tako kot v Prekmuru, prekmurska gibanica. Tako, overmura, moving cake. Zdaj, še nekaj me zanima, Tomaš. Ko sem lih tukaj, pa čepak ni preveč ljudi okoli, bi vi zapeli vašo himno, da vas slišimo iz vaših ust, kako to zveni, odmeva po dolini, pokala Vitranc 50. jubilejnega. Je lahko, ampak če bi vi zapisali z mami. Weber mappa walkie talkie, Weber mappa walkie talkie, chi mogo la spaduje, chi mogo la spaduje. Dobar dan, oglašamo se iz vrha ciljne strmine tukaj v Podkorenu na priprav za 50. pokal Vitranc. Ob meni je sogovornik Tomaš Weber, ki nam bo sedaj povedal par malenkosti. Tomaš, kako se nam zdi proga? Proga je izredno dobro utrjena, res smo imeli srečo z vremenom, da je po noči stisnil mraz. In je res trda, tako da bo zdržala od številke 1 do številka 60. Tomaš, ne, dajte se malo miriti tiho za navijače, obiževalce, ampak kako je na številke 60, če je na štartu lep 24 tekmovalcev? Ja, pogrejo še Gabi sploh stala kompanija, Hollywoodari se vse reče temu. Gabi, sprosim, če ga posnamete tam, da kaj panceri se zapene, je tudi že na ogledu. To je šampion, šampion. Tomaš, daj mi povedi, da zdaj, kar ste videli od gleda, kakšna se nam zdi proga? Težka, zaprta? To je vaš favorit? Mislim, da proga letos ni tako zahtevna, je lepo tehnično postavljena, ima par lokov. Mislim, da nas se bo najbolj na tej progi našel Blardone. Blardone? No, to so tudi želje in cilji, čeprav ne pozabimo na favorita iz odzadja, to je. To je Slovenija ciljica Kostelič. Tako, tako. Pred kratkim je sprejel željo, da bi nastopil za slovenski grb, kot smo videli že v intervjujih, zelo lepo govori slovenski jezik. Vzor za to oziroma pika na i pa ne bi bil Jakov Fak, slovenski biatlonec. Ja, ki bi štartal na tleh, mislim, v cilju in se poganjal do štarta. Če pa še ne veste, je tudi letos novo 150. pokalu Vitranc. Letos ogled proge poteka od cilja na vzgor. Kajti zato, ker je proge zelo slabo poštamfana in treba, da jo vsi tekmovati poštamfali, tako da jutro enostavno žičance ne delajo, RTC šparajo, zato bo ogled potekal izpod na gor.
Pojte nam se nekaj, vemo, da ste na svetovnem pokalu vidite nekaj slavnega zapetka, pa me zanima, kakšni so bili vaši prvi korak? Ja, najprej, ne, so vsi tam vzaki posekan, to je posekan zato, ker so bili včasih, še leta 61, ko ste je začel pokal vidite nam, še ne ste nekoličika, ne. In če vam povem eno tako prigodo, takrat še ni bilo zaščitnih ograj, in je en tekmovalec padel Mirko tu na pumpo, Mirko ni videl, kdo je to, ne. Pa ga je prašal, bom ti malo dižo, ali kaj vam potem tako malo odkjeta ni zastopil, pa je umrl. Ne, drugače pa tako, na, so prvič podirali drevese, na, je od Vevra je najboljši kolega, je Božo. In tudi so hodili po gozdu in je v bistvu videl kačo in ka, on je, da ta Božo imel pa leseno nogo in kača ga je pičal to leseno nogo in veste kaj iz tega raka, 3 kubike drv. Ja. Tomaš, jaz bi res se prosil, da nam zapojete silno 50. pokal na Vitran. Pa kar na vas glas. Ne, na vas glas sveda ne, ker zdaj tukaj se pomaga. Tekmovalci pripravljajo pa avčari, ki me pa sledeče nastala je pred enom tednom. Pojejo vsi delavci več ali manj. To je kopr taborniki, zjutraj se dviguje zastava, se poje tako ja. Mač. Tomaš, prosim, če ga zapoješ. Weber ma pa walkie-talkie, Weber ma. Ti zaupo mu ga še, na. On se na voski toki je, o, na... Weber pa ga, da. Tukaj v meni stoji Gabis, pa je, jutr bo predvozač, zato imaš tukaj palce danes tle slabo, bil je na ogledu. Gabis, kaj misliš, da je proga? Proga je odlična, odlična. Trening je uspel, tam je nama, ne, fantje? No, dobar dan, zdaj smo pa pripeljali še pred kamero Francija Kolmana, ki je desna roke delegata pokala Vitranc Kranjske Gore. Kako se začele priprave na pokal Vitranc? Fantastično, jubilejni 50-letni. Ja, priprave tudi zelo počasno. A ja? A koliko so in gospodarci? Ja, tako. Ampak verjeli smo pa do konca. No, sej. Ja. Kupor stari se fareje. Veliko zdaj banjice, ampak delali pa smo. Ta porodniške pa niso plati. Kaj mislite v krogi? Dobro pripravljena, postavljena. Kdo je jutri, ki veste, ko grupo vore stavljeno? Ja, zdaj restavljamo se, v glavnem so favoriti naši tekmovalci, slovenski. Ne? Z ozadje? A vi ste Slovenije? Ja, ja, ja. Jaz mislim, da kakšen tili tip, pa mislim to, da nimajo kakšne šanse. Kaj bo Gardone tudi tako, Litjaki z odzadja. Ja, Litjaki, ampak je le prestrmo zadnje. Ampak jaz mislim, da Italijani so postavljali progo, pač postavljene ritmično, dinamično in jaz mislim, ja, da Gardone zna. Ampak ravno v temu je poanta, ne. Ko ti postavlja tvoj trener, ne, so ti tiste proge preveč navajeni. V tem pa greš mehen čez riziko, ne, in to jih zna stati. Ker naši pa niso navajeni na njihovo postavitev, ne, imajo pa šanse potem iz ozadja pa res pripisne naprej. Kakšne stanje pa je proga? Bo zdržala vseh 60 kilometrov? No ja, proga je taka, da bi se 40 kilometrov. Prvi problem bo pa mogoče v ponedeljek za slalom za Evropa Cup, ker sem bolj še zapala. Ampak dobro, Evropa Cup je sliče ne zanima, ker ne bo direktno za prenosa. Dajmo pa tudi zvuči. Franši, hvala lepo. Dobar dan, oglašimo se ponovno iz 50. jubilejnega pokala Vitranc. Tukaj z mano je Jernej Klinar, najbolj ga poznajo tisti, ki skačejo vodo, on je prvak Mostarja. Rokval se je z Dino Merlinom, Halid Bešničom, zaradi njega je Dino Merlin posnel v komar. Ja ću biti lijep, ja ću biti star, bit će večno vladit u svoj Mostar. Jernej, kako je to da ste ušli tukaj pod Vitranjsku strmino? Ja, brez mene nije Vitranca. Pogledaj govar, umrem se, pogledaj ko sam je pozaškao, bo... A vi ste šrabo, ker tam sem višel gospoda Sliš, Šmitka, da je neki Gunđovče iz Telek se šrabo, da je rekel, da vas more malo razmerjati. Tako je, to zato, ker smo začeli s prvimi vrati in dečimi. Tako je. Gospodu Šmitku to pač ni bilo pogodil, ampak je ostalo tako, kar je. Še nekaj mi zanima,
Proga, kakšne se vam zdi priprava proge, proga postavljena? Pa jaz bi rekel, proga je fascinantna, proga je odlična. Progo, svaka čas fantom, lepo so jo zarili, svaka čas fantom, lepo smo jim abručali, lepo smo vas sneg ven spravili, pa lepo smo se šraubali, a ne? Tako je, zdaj pa še eno ambiciozno vprašanje. Kako ste napovedali turističnim razmogovalcem? Normalno. Glede na to, da so postavljali Italijani, proga je ritmična. Normalno, da ga upam napovedati. Jaz mislim, da Ivica Kostelić, pa ko izkube za njemu. Če bo le dol prišli. Hvala lepa. No, še jaz imam eno vprašanje. In na to, da bomo jutri gore 4 ure, ali ima Lili dost zaloge za naše fante? Na to vprašanje vam ne bi znal odgovoriti, ker še nisem šel delati CG-ja. In to ne vem točno. Vem, da ima ene dva pira iz sestava, ampak mislim, da zaloge bo. Bojo zrake, kako okay. Pravi, oziroma ali pa s helikopterje. Okay, super. Jedna glina, hvala lepa. Hvala, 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 hvala. Dobar dan, na 50. je bilo ena pokalo Vitran, tukaj od meni je delegat Marko Mišič. Tomaš, izvodi beseda je tvoja. Marko Mišič je letos prvič prevzel to zahtevno funkcijo. Kdo vam jo je pravzaprav predal? Interpelera. No, a vsi tako zajeben kon? Še bolj? Ja, včeraj je on svojo skupino peljal na Ruteč in so delali do poznih večernih ur. Zbil je tudi živčan, smo ga ujeli na kameri. Zakaj se ne morete zadržati, mislim tako, saj ste le javna osebnost? Zakaj se piske razdignem, se zadržuješ, ampak ne grete s to. Aha. In proga, kako je pripravljena, kakšna je preparacija? Še enkoli boljš. Na svetovnem pokalu ni take proge. Aha. Zdaj pa še eno vprašanje. Glede na to, da so Italijani postavili progo, si upate napovedati titrušnjega zmagovalca vele saloma? Napaka, postavili so Avstrijci. Avstrijci, se upravičujem, no. Zatim se bom zriti. No, kdo bo zmagal? Kdo bo zmagal, Vita? Ted Ligeti. Ted Ligeti. Kaj pa Hrvati, Vita Kostelić? Nima šans. Kot delegata, veste to, da bo on zdaj prvenstveni reprezentant? Kako bi gledal po jakom opaku? Res? Lepo. To je to. Še mene miška, da še enkrat. Tako blizu. Dobar dan, oglašamo se iz ciljne arene. Tukaj meni je Lojz Weber, vodja ciljne arene. Lojz, zanima me nekaj. Leto si trim svetovnih pokalov v kvadratni ciljni. Kako to, da se v Kranjski Gori še vedno ovalni? Tukaj pa nam njega nimamo na Vogle. Nobenega nimate na Vogle. Kakšna se vam pa zdi samo organizacija tekmovanja jubilejnega 50. pokala Vitranc? Dobra. Dobra. Še brez živčno si povisi vsega. Brez živčno. Kaj da menite svojih delovcev? To najboljši. To najboljši. O, to se pa hvala v nebo. On je moj dvor, tako bom se reč, bomo jaz tudi brke. Z mano je Jernaj Klinar. Jernaj, povejte nam, kako je vam je šlo na progi? Ja, kaj ne rečem. Prvim ovinki sem zgubil stik s podlago, v drugim ovinki sem zadel količek, v tretjem ovinki sem pa smučko zgubil. Ja, pa ste nadaljeval poj? Kam pa bi pršil brez? Z nami je Urša Hrovat, ki bo danes pretremovalka. Deklica prihaja iz Podkorena. Urša, bila si na ogledu, kaj praviš progi? Proge je izredno zahtevna, ledena, strma, zaprta. Ne vem, kako bo možno kle skozi pride. Potrudila se boš? Se bom po najboljših očeh. Ona je moja soseda. Ja. On ima walkie-talkie. Če prideš med najboljših 30 pri moških. A je to tvoja sanjska želja, ali ni? To je vsekakor moja sanjska želja. Hvala za intervju.